Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Tomi Horvat in Sebastijan Jeretič. Tomi, nekaj bi te še vprašal, ko si že v bistvu začel tudi sam razlagati, preden smo šli na oglase. Zakaj je dobro, da imamo recimo tudi neke majhne lokalne te kabelske operaterje, ponudnike? Zakaj je to neka dobra stvar? Ja, mali kabelski operaterji smo v zadnjem desetletju v večini primerov ostali predvsem bi rekel, v ekonomsko nezanimivih področjih ali pa tržno nezanimivih področjih za velike operaterje. Tako da zdaj po zadnjih dogodkih, ko je dejansko večina velikih komercialnih televizij zapustili DVB-T, se pravi, da so odšli iz anten klasičnih, kar se bojo gledalci najlažje predstavljali, edini ponudnik TV programov, se pravi, da v teh odročnih krajih lahko spremljajo programe, katere so vajeni spremljati le preko kabelskih sistemov. Ker, kot sem rekel, je velikokrat določeno področje tržno nezanimivo za velike operaterje. Tako da na tej točki ohranjamo, se pravi, to možnost osnovnega informiranja za ljudi. Kaj pa ta must carry paket, ko si rekel? Se pravi, čeprav razumem, to bi bil nek paket nekih teh kanalov, ki bi jih morali vsi ponudniki ponujati v osnovnem paketu, če te prav razumem. Ja, tako. Gre za paket osnovnih programov, kateri zagotavljajo to neko osnovno informiranost. To so pol slovenski programi. Absolutno. Mislim, da država mora stopiti na stran podpiranja lastnih TV medijev. Poglejte, Nemčija, Francija, Velika Britanija, katero ste prej omenil, vsi ščitijo svoje trge, svoje izdajalce TV programov, medije in tako naprej. Medtem ko dejansko pri nas se to še ne dogaja. In z takšnim paketom bi bili našim naročnikom na voljo programi, kateri kvalitetno informirajo, kateri so tudi zdaj še ostali na antenah, če tako rečemo, da bo bolje razumljivo. In seveda to mora biti po neki zelo, zelo dostopni ceni, ker nekaj seveda stane tudi samo vzdrževanje tega sistema. In vsi ostali programi, kateri so absolutno, se strinjamo, dražji in imajo vsebine, katere zahtevajo veliko več kapitala, zato da lahko program sploh te vsebine predvaja, to pa absolutno je lahko potem v naslednjih paketih, kjer si lahko stranka svobodno, če to želi, izbere. Ker danes je v bistvu zelo neprijetna situacija, sploh kabelski operaterji opažamo, ko gledamo analize, da pri nas je dosti starejše populacije, ki so naši naročniki in katere ne zanima toliko določena vsebina, katera je pa dejansko najdražja in določa največji tisti odmik od neke prijazne v navednicah cene za uporabnika. Tako da iz tega stališča mislimo, da je ta ukrep ne samo korektiven, ampak tudi nujno potreben. Sebastijan, imaš pa ti tudi eno čisto osebno izkušnjo s temi začetki, ko bi rekel, kabelske televizije pri nas, ne? Ja, res je. Prvi ali drugi letnik faksa, torej 91 ali 92 leta, sem kar fajn zaslužil, ker sem za prvo kabelsko, ki je prišla v Piran, v bistvu delal promocijo, zbiral pogodbe in sem praktično 90% stanovanj v mestu Piran vstopil in se, bom rekel, kar lepo se je takrat obrnilo. Tisti prihod kabelske za Piran je bil, bom rekel, je imel zelo veliko podporo, ne samo zaradi tega, ker je prišla neka moderna televizija, ampak tudi strani, recimo, spomeničarjev, ki so bili veseli, da se bodo iz streh umaknile antene, ki so nekako kazile mesto. Tako da so bili taki zanimivi časi, ja. Ampak vi kljub temu na Primorskem ste imeli možnost spremljati teh italijanskih kanalov, ne? Tako da tu ste bili mogoče malo v prednosti pred nami iz celinske Slovenije. Če tako pogledava zdaj, to je že praktično 30 let, kar to imamo, ne? Navajeni smo na to, da je to dostopno, da je neka široka izbira, navajeni smo na čim večje število teh programov, tudi TV kanalov, ki so nam dostopni, ne? Zdaj ta kontra proces, ki se zdaj dogaja, recimo, ali pa to, kar je omenil Tomi, ne? Jaz sem pač bolj z vasi in tam recimo imamo samo enega ponudnika, Telekom, in jaz si ne znam predstavljati, če bi zdaj kdorkoli recimo rekel, da določeni kanali v Sloveniji pa so samo pri enemu operaterju pač dostopni, pri drugih pa ne, ker če to ni Telekom, potem mi praktično nimamo možnosti alternative.
to verjetno se strinjava je kar problem, ne? Tudi za neko tako družbo, ki hoče biti razvita, vključujoča, informacijska in tako naprej. Zagotovo, tle gre za nekako skizofreno situacijo. Torej, trendi, kar se tiče uporabnikov, je seveda vedno večja avtonomija, vedno večja možnost izbire in v končni fazi bi morala tudi regulacija spremljati te trende. Ne? Da se nam ne zgodi podobno, kot je recimo pri igrah na srečo, ne? Ravno danes je bil izglasovan veto na zakon, ki je hotel ukiniti monopol športne loterije, kjer itak naš denar odhaja v tujino nekontrolirano, država od tega nima nič, uporabniki nimajo ustrezne pravne zaščite, tako da upam, da se ne bo dogajalo, da če bo z nekaj let kak poslanec moral vlagati zakon, ki bo ščitil, recimo naščitil tudi na tem področju. Že danes nove generacije seveda gledajo od Netflixa do vsega ostalega in po eni strani mogoče sploh ne bi več potrebovali teh klasičnih programov in seveda, ko bodo te generacije rasle, bo rasla tudi masa ljudi, ki je vajena nekega drugačnega življenja. Kot si rekel, naša generacija, recimo pri nas na Obali, je seveda odraščala s italijansko televizijo. Ne? In mi smo generacija, ki je bila dosti bolj pasivna, kot so današnji otroci. Mi smo pač sedeli pred televizijo in lahko smo šaltali mogoče iz programa na program in kot si rekel, eni smo imeli večjo izbiro na celini, toliko manjšo. Te današnje generacije so seveda vajene dosti večjega vplivanja na to, kaj gledajo. So vajene tudi neke večje interaktivnosti, kar se tega tiče. In če ne bo regulacija sledila tem trendom, bo prišlo prej ali slej tukaj do nekega konflikta. Ne? Ja. Tomi, ti, ki si v bistvu iz stroke, zakaj ti misliš, da recimo Evropska komisija vidi problem v horizontalnih koncentracijah, za vertikalne koncentracije pa pravijo smernice Evropske komisije, da to ni tako velika težava? Dejansko, tukaj moramo iskati vedno odgovore v interesih. Mislim, da je tukaj zelo jasno, kje točno je, kakšni interesi in odkot prihaja glavni dotok denarja za vse sfere družbene. Tako kot sem že prej omenil, tudi to, kar je kolega ravno kar govoril o Netflixu in ostalih. Se pravi, ogromno je zdaj različnih digitalnih monopolov, ki nastajajo in tukaj ta zakonodaja, če se vseeno vrnem na Slovenijo, ki je bila pisana nekje, po mojem vedenju, v začetku tisočletja, je nujno, da se prilagodi in da se spremeni, ker je dejansko ta panoga, v kateri mi vsi delujemo, tako dinamična in tako hitra, sploh z razvojem, sploh z digitalizacijo, da je nerazumljivo, kako da več kot 10 ali pa 15 let se nič ne spremeni oziroma nič ne prilagodi. In to zadevo je treba nujno in res poudarjam nujno urediti. Zdaj na ministra Peršaka verjetno ne kaže računati, to je že dokazal v dosedanjem mandatu, ampak nov minister, ki bo prišel po volitvah, kjer so tiste ključne stvari, ki bi jih moral najprej začeti urejati, kar zadeva ta zakon o medijih? Mi bomo zagovarjali absolutno to, kar smo danes parkrat omenili, to je ta paket. Če bomo le imeli možnost, moram poudariti to, upamo, da bomo imeli, potem mislimo, da bi bilo nujno urediti paketiranje, se pravi prepovedati paketiranje. Kaj to pomeni? To pomeni, da ne more ponudniku, operaterju nek TV program določati, katere vse programe v kater paket pod kakšnimi pogoji. Ker to absolutno ni sprejemljivo. Ne za nas, kot za naše naročnike. Predvsem za naše naročnike je to absolutno nesprejemljivo. Potem so pa tukaj še stvari, katere so že zdaj zelo problematične, pa mislim, da gre bolj v smer televiziji. Meni osebno, kot izdajatelju tudi lokalnega TV programa, je zelo nelogična zakonska ureditev, da imamo predpisano število ur lastne produkcije in kup predpisov,
kateri nam dejansko zelo večajo ceno lastne produkcije. Po drugi strani pa nek tuj satelitski program ni podvržen nobeni regulativi, nobenem zakonu in ima celo ta privilegij, da lahko vrti slovenske oglase v svojem času oddajanja, kar je absurd. Ja, to je res malo čudno, ne? Ampak recimo zdaj je Agencija za varstvo konkurence dala nek 3-dnevni rok, da se zainteresirana javnost odzove na te korektivne ukrepe, ki jih je predlagal pač prevzemnik oziroma načrtovani združitelj Telemacha in ProPlusa. A ste vi mogoče izkoristili ta rok, ste dali kakšne svoje stališče? Ja, absolutno. SeaCable je oddal svoje mnenje in se je o tem izjasnil. Tako da dejansko mi ves čas zelo upamo in računamo na to, da bo regulator uredil razmere, tako da bojo enakopravne in pravične vsaj v večini primerov, če ne vseh. No, meni se zdi, recimo, če lahko dodam, ravno to se mi zdi bistveno, ne? Torej, narediti red, regulirati te zadeve, ki jih je tudi Tomi omenjal, da ne bo izpadlo, da smo zdaj proti temu, da nekdo kupi televizijo. Jaz mislim celo, da bi bilo dobrodošlo, da se malo osveži Pop TV, da dobimo tudi malo kvalitetnejši program, ne govorim samo o informativnem programu, ampak o temu, da ne bomo gledali samo filme, ki smo jih že videli v 80-ih letih, ne, ampak mogoče tudi kaj bolj modernega, ampak seveda pod pogojem, da se uredijo pravila igre. In meni se zdi pomembno tudi to, kar je Tomi omenil, ne, slovenska država svojemu gospodarstvu sama nalaga neke popolnoma brezvezne dodatne stroške, zaradi česar je Slovenija potem nekonkurenčna. Pa je mogoče ni to najbolj pomembno seveda področje v Sloveniji, to, o čemer danes govorimo gospodarsko, ampak isti vzorec se pojavlja tudi drugotne. Jaz verjamem, da bi gospodarstvo z veseljem plačevalo davke, če bi imeli normalno urejene pogoje za delovanje, če jih ne bi dušila regulativa na vsakem koraku in še potem, ko se podrediš tej regulativi, nekdo igra pokvarjeno in ni sodnika, ni regulatorja, ki bi te zadeve uredil. No, zdaj, pač, ker je agencija sprožila ta postopek druge stopnje, se reče, je pač ta prevzemnik oziroma priglasitelj koncentracije tudi neke korektivne ukrepe predlagal, ne? Ampak, če jih pogledamo, Sebastian, to niso ne vem kakšni korektivni ukrepi, ne? Recimo, mislim, da tam 2 otroška kanala pač bi prodali in tako naprej, ne? Se pravi, gre bolj v to smer, kar je Tomi prej govoril, ne? Da imamo mi zdaj poleg recimo Pop TV-a in kanala, ki sta zelo gledana, še cel kup nekih kanalov, ki pa vprašanje, ne, koga zadovoljijo, razen tistih, ki so pač imajo težave z nespečnostjo, recimo v poznih večernih urah. Res je, no, in tle Slovenija ima pa še eno dodatno težavo zdaj, ne? Tle je zelo velik igralec v igri in Slovenija se recimo tukaj ne more izgovarjati na to, kar so poskusili, da je ta vertikalna povezava nezakonita, zaradi tega, ker imamo naš primer, že državni, torej Telekom je recimo eden primerov take povezave in bomo zdaj zelo težko rekli tujcu, da nekaj ne more narediti, ker je prepovedano, hkrati imamo pa državni primer in nekateri tudi pravijo, da bi v primeru zavrnitve Slovenija lahko facala kar precejšnje tožbe. Zato še enkrat, jaz ne nasprotujem temu prevzemu, jaz celo mislim, da bi lahko prinesel tudi precej dobrega, ampak pod pogojem, da bo naša država oddelala svojo vlogo regulatorja in kontrolorja. Tomi, kako se ti kot davkoplačevalec in državljan počutiš, ko gledaš recimo Planet TV, ne? Ki je v bistvu še vedno v lasti Telekoma, ki ga nekako vsi davkoplačevalci tako ali drugače financiramo. Kako ti to komentiraš? Glejte, bilo bi zelo neprofesionalno od mene, da komentiram delovanje drugih televizij, ne? Lahko pa absolutno še enkrat ponovim to, kar smo že danes rekli. Predvsem jaz sam nasprotujem vertikalni integraciji ali pa monopolizaciji, kakorkoli, zato ker ne more operater imeti svojo televizijo, ker potem bo
tako ali drugače poviševal ceno v nedogled, oziroma je tukaj interes prevelik in dejansko tega se zaveda, v končni fazi Amerika sama se tega zaveda, zato, kot smo že prej AT&T in Time Warner prevzem komentirali, dejansko, če sama Amerika, če njihov predsednik je včasih zelo konzervativen, zelo na strani, zelo zaščiten do gospodarstva ameriškega, da takšno močno izjavo, kot je dal v tem primeru, mislim, da je s tem vse povedano. Ta zadeva ne funkcionira. Tudi sami ste rekli, Anglija, ki je zelo razvita demokracija in tudi kapitalistično urejena zelo, zelo dolgo, Murdochu ni pustila povečati ta delež iz 25 na 26%. To preprosto ne funkcionira. Ne funkcionira, če se zdaj konkretiziram na vaše vprašanje kot državljan, se zavedam, da to nekaj ni v redu, zato ker pride do prevelike moči. Prevelike moči na vplivanje. Današnji svet dejansko vsi mislijo, da kreirajo politiki. Slovenija je premajhna, gospodarstvo ima prešibko, da bi imela neke resne gospodarske subjekte, ki bi lahko vplivali resno na medije, in dejansko mediji sami kreirajo realnost, v kateri živimo. In zdaj, če bomo imeli v Sloveniji samo en absolutno nenormalno močen medij, to je resen problem, ker se bo tam generirala vsa vsebina in naenkrat ne bomo več niti vedeli, kaj mislimo, ker bojo drugi mislili. Ja, hkrati pa obe te družbi, ki se združujeta, sta še vedno v postopku pred Agencijo za varstvo konkurence. Ja, to je tudi malo hecno zaradi preteklih grehov. Prav, videli bomo, kakšna bo odločitev Senata Agencije za varstvo konkurence jutri, če bo do nje prišlo. Tomi Horvat, Sebastijan Retič, najlepša hvala za vajine današnje komentarje. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih pa vam bomo dvignili srčni utrip in pokazali, kako se lepa Ingrid Ulaga pripravlja na lov na slavne.